Nemanje, slona, pa si poglejmo par zadev, da se pa mene narabite tako veliko, da se pa tako no, to se pravi, ukvarjamo se z problemom 0,1 nahrbtnika, ne, in sicer zadevo delamo s pomočjo dinamičnega programiranja, ne. No, in sicer za kaj gre? Še enkrat, dajmo se spomniti, ne. Imamo majhen nahrbtnik z volumnom V in pa veliko predmetov in pri tem poznamo velikost vsakega predmeta, recimo, da ga bomo našli z V od I, in potem poznamo tudi njegovo vrednost, ki jo označimo z C od I, ne. To se pravi, dejansko imamo dva N plus ena podatkov, ne. To se pravi, N predmetov, za vsak predmet poznamo njegovo velikost, poznamo njegovo recimo ceno, in pa tisti ena je pa še skupni volumen tega našega predmeta, ne. In iščemo XI, ki nam pove, kaj se zgodi z itim predmetom, ne. Če je ena, ga damo noter v nahrbtnik, če je nič, ga v nahrbtnik ne damo, ne. No, in sicer zaradi tega, ne, ker imamo samo to binarno logiko, to sta damo predmet, ne damo predmet, temu rečemo 0,1 nahrbtnik. Zadnjič smo si pa že pogledali primer preprostega nahrbtnika, kjer je pa XI lahko poljuben delež med nič in ena, ne. In za tisti preprost problem nahrbtnika smo dejansko videli, da je algoritem, ki nam da optimalno polnitev, to se pravi, med vsemi tistimi polnitvami, ki gredo v nahrbtnik, to se pravi, če seštejemo velikosti predmetov, ki jih damo noter, ne, če med vsemi takimi polnitvami iščemo tisto, ki nam da največjo vrednost, ne, v primeru, da predmete lahko režemo in da potem sorazmerno, da to dejansko prinese k vrednosti sorazmerni delež tistega predmeta, smo videli, ne, da je algoritem zelo enostaven, enostavno predmete samo razporedimo, tako da jih uredimo glede na razmerje med ceno in volumnom, ne, in potem dajemo predmete noter, dokler gredo, vendar recimo na prvi predmet, ki ne gre noter, pa enostavno vzamemo sorazmerni delež, a ne, ostalih pa ne damo noter. No, in potem tudi zadnjič smo si ogledali tudi dejstvo, ne, da za tako strategijo, če imamo opraviti z 0,1 nahrbtnikom, ne gre, ne. Torej, še enkrat, ne, in med tistimi nabori za X, ki zadoščajo temu pogoju, iščemo tistega, ki nam maksimizira tole vsoto, ne. No, in v splošnem recimo pač vemo, ne, da X-ov je potencialno dva na N, ne. To se pravi, en algoritem bi lahko vzamemo vse možne kombinacije, ne, tega za kombinacijo preverimo, če zadošča pogoju, in če zadošča pogoju, jo vzamemo kot kandidata in temi kandidati poiščemo maksimalno, ne. No, ampak stvar je v tem, ne, mi bi zdaj radi zadevo naredili malo drugače. No, in idejo pravzaprav že veste. Kako bi se pa lahko lotili te zadeve? Kaj mislite? Zakaj že veste to idejo? Po vsej verjetnosti zaradi tega, ker smo že kaj podobnega počeli. Kaj smo pa podobnega počeli? Kaj smo pa doslej sploh že delali s pomočjo dinamičnega programiranja? Kje problem smo obravnavali? Kaj smo delali z dinamičnim programiranjem do sedaj? Kovance, ne. To se pravi, imeli smo kovance, ne, in smo recimo pač gledali, katero kombinacijo kovancev moramo narediti, da bomo dobili maksimalno vsoto, ne. In pri tem se je seveda tiste kombinacije so morale ustrezati ustreznemu določenemu pogoju.
Kaj pa zdaj, mislim, kaj pa zdaj delamo? Je pa zelo isto, ne? To se pravi, imamo na predmetov, prej smo imeli na kovanco. Kaj smo pri kovancih iskali? Iskali smo neko kombinacijo, ne? In za vsak predmet smo dejansko vedeli, ali ga vzamemo, ali pa ne, a je tako. Ne? In to se pravi, naredili smo določeno kombinacijo. In kaj bilo z določenimi kombinacijami pri kovancih? Kaj smo rekli? A je tale kombinacija za kovance v redu? Dva sosedna. To se pravi, nekateri med kombinacijami so bili v redu, nekatere pa ne. In mi smo potem poskušali zadevo postaviti tako, da smo upoštevali samo veljavne kombinacije. A je bilo tako? Ko smo gradili ustrezno kombinacijo, smo rekli, aha, ne, to se pravi, tele kombinacije pa ne smemo narediti. Ok. Kaj pa tukaj? Primularjeno na hrbniku? Ja, moramo pa recimo še gledati tisto, tisto skupaj recimo pač volumena, ne, da ne presežemo tiste omejitve veliki V. To se pravi spet, ne, imamo neke določene kombinacije, ki so dopustne in določene, ki niso. Ne. In kakšno dopustno kombinacijo smo pri kovancih iskali? Tista, ki nam da maksimalno sol. Ne. Kaj pri 0,1 na hrbniku iščemo? Kombinacijo z maksimalno sol. To se pravi, problema sta zelo, zelo podobna. Kako smo delali pri 0,1, pri kovanci? Kako smo razmišljali? Kako smo prišli do ustreznega algoritma? Kaj smo rekli? No, mislim, dejansko smo recimo pač rekli, aha, definirali smo neko funkcijo, ne? In smo rekli, optimalna kombinacija za prvih i kovancev. A je tako? Smo rekli, aha, bomo imeli funkcijo, ki nam bo vrnila, koliko je vrednost optimalne kombinacije za prvih i kovancev. Ja? Aha, to se pravi, OPT odi, ne, nam vrne optimalno rešitev za prvih bikovanc. Ne, nam pove, koliko je vrednost njegova. Ne. No, in kaj smo potem naredili? Potem smo pa ogledali, potem smo pa rekli, aha, zdaj pa radi, iz, če to poznamo, bi pa zdaj radi zračunali OD. Vsem. To se pravi, zdaj smo i plus prvi kovanec. In kaj smo rekli? To se pravi, rekli smo, da imamo dve možnosti. Ne? Lahko ga vzamemo, lahko pa ne. Aha, to se pravi, če smo ga vzeli, ne? Če smo tale kovanec vzeli, se je kaj zgodilo za tole optimalno vsoto, za prvi hit plus ena kovancev? Kakšna bo optimalna vsota za prvi hit plus ena kovancev, če ga vzamemo? To se pravi, bomo vzeli vrednost tega kovanca, pardon, ni plus prvega, ne? In pa, zaradi tega, ker smo ta kovanec vzeli, ne? Potem vemo, da smemo upoštevati samo kakšne kombinacije, take, ki tegale ne vzamejo. Ja, no, to je pa pravzaprav čisto isto, kot če rečemo, da bomo vzeli optimalno, to zapravi. Med vsemi temi kombinacijami, ki nimajo na koncu tegale, ne, bo njihova optimalna vrednost koliko? Enako optimalne vrednosti za prvih ima ne na koncu. A je tako? Aha, to se pravi, če tale
kovanc vzamemo, je torej optimalna vrednost za prvi hit plus ena kovancev, vrednost hit plus prvega kovanca, plus tale optimalna vrednost kovancev pri za imanje ena kovanca. Eto. No, druga možnost je pa, kakšna? Da tega ne vzamemo in koliko je optimalna vrednost takele rešitve, kjer i plus prvega ne vzamemo? Prosim? Enaka tisti od i, to se pravi k od i. In katero bomo vzeli? Tisto, ki je večja. Ja? In tole smo dobili. In tole rešitev, a je tako. Zdaj je pa samo poti naprej, to je tisto, zaradi česar vas bojo zaposlili. Da boste prišli do tega. Naprej pa, če boste le imeli kanček recimo pa sreče, se s tem nekaj. Pa se pa da tehnikom, pa se da diplomantom frija, ne? Da ne se ubadajo s tem, kako tole na smisel način implementirati. Ne? In če bodo, mislim, če bodo ko svojem poslu, bodo na koncu prišli do take rešitve, do katere smo tudi mi. Ne? Da in samo to, da zadevo lahko zlahka naredimo s pomočjo zanke, kjer si zapomnimo te zadnje dva, recimo, če le meni. Ne? Ampak tisto, kar je ključno, je to. Ne? Da znamo zadevo, recimo, pa še nastaviti. Ne? In pa seveda potem, ne, da ko boste tisto tehniko, ki vam bo to zadevo implementirali, povedali, pa pazi, ne, ne kar direktno za rekurzijo, zaradi tega, ker boš naredil eksponentni algoritem, pa ne bo šel recimo pač nikamor, tukaj imaš zelo veliko prepletene pod problemov, to se pravi uporabi minimalizacijo, ali pa recimo pač uporabi pristop od spodaj na vzgor, pa zadevo narediti iterativno. In to je to. Tukaj smo nekaj. No, zdaj pa. Mi pa delamo 0.1 na hrbi. Rekli smo, da je zadeva podobna. Kako bi lahko razmišljali? Kaj? Na isto, ne, to se pravi stvar, ki zdaj v temo. Ne. Rečemo, da vemo rešitev ne, za prvih i. Vemo optimalno rešitev za prvih i predmetov. No, zdaj pa gledamo optimalno rešitev za i plus en predmet. Ok, pogledamo i plus prvi predmet. Kaj se lahko zgodi? Lahko ga damo noter, ali pa recimo pač ne. No, recimo, da ga damo noter, kaj to pomeni? No, to se pravi, da bomo bolj natančni, rečemo, da je tale OPT od i plus ena vrednost optimalnega nahrbtnika za i plus ena predmeti. Ja? No, in kakšna je potem tale optimalna vrednost, če i plus prvi predmet damo noter? Kaj se zgodi z vrednostjo nahrbtnika? To se pravi, vzamemo njegovo vrednost, ne, njegovo ceno, to se pravi c od i plus ena. Ja? Plus opt od i. Aha, ampak je tu res, ko smo napisali. Prosim? Aha, stvar je recimo pač v tem, ne? To se pravi, tukaj, ne? Ker smo dal predmet noter, se tukaj ubadamo za kakšnim nahrbtnikom. Drugačnim kot tukaj, je tako. Predmeti so sicer isti, ampak
Kaj se je zgodilo? Kaj se je spremenilo? Iz volumen nahrbtnika, ne? Aha. In zaradi tega bomo mi to zadevo morali postaviti malo drugače. Pa bomo rekli, aha, tale moja optimalna rešitev ni odvisna samo od tega, koliko predmetov imam, ne? To se pravi, ne bo odvisna, to se pravi, id, ne bo odvisna samo od tega, koliko predmetov imam, ampak še od česa. Razpoložljivega voluma, točno. Ne? Pa bomo recimo pač rekli, da je, recimo tole, razpoložljivi volum. Ja? Ok? To se pravi. Aha. Kaj nas pa pravzaprav nas zanima? Recimo, da bomo pogruntali, koliko tole je. Bomo prišli do formule za to. Ne? In če bomo hoteli rešiti naš problem, bomo pa kaj izračunali? Kaj? Ne, ne, mislim, zanima nas, rečemo, da nas zanima samo vrednost. Ne? Kaj bomo izračunali? OPT? Ne, pustimo, kako bomo prišli do tega. Ne? Ampak, recimo, da znamo, ne? To se pravi, kaj smo pravzaprav tukaj recimo še naredili. Rekli smo, da bomo izračunali malo več, ne? Kot naš problem zahteva. Dejansko bomo izračunali za i predmetov in poljuben volumen. Ne? Ne sam tisti, ki ga imamo postavljenega kot problem. Pa za poljuben volumen. Ne? No, dejansko zanimalo nas bo za tiste volumne, ki so kje. Ja, od nič, ne, pa do koliko je zanimivo. Do tistega podatka, ki ga imamo, enojnega vajda. Ne. Ampak stvar je v tem, ne, kaj nas zanima na koncu? Kaj je rešitev, če znamo ta splošno formulo napisati? Kje imamo pa dober rezultat? Ne, ne, še enkrat. Stvar je v tem, ne? Mi, to se pravi, tole je vrednost optimalne rešitve, če imamo prvih i predmetov, in volumen nahrbtnika koliko? R od V. Razpoložljiv volumen. Ne? Ok. Recimo, da je pač priletela ptička, pa vam je povedal, kaj je tole? To je funkcija, ne? Ki zadani in zadani RV pač pove, koliko je vrednost optimalne rešitve. Ne? To je neka funkcija. No in recimo, da je prišla neka ptička, pa vam je povedala, kako je ta funkcija videla. To se pravi, vi zdaj imate recimo funkcijo, napisano v Pythonu, ki vam zna povedati rezultat tega. Ne? No, in če vi zdaj hočete rešiti vaš problem, kaj pa je naš problem? Danih imamo tok pa tok predmetov, z takimi in takimi volumni, z tako in tako vrednostjo in želite zdaj čim bolj optimalno izbrati za nahrbtnik z volumnom V. Z nekim konkretnim volumnom. Ne? To zbrav, tukaj imate nahrbtnik z recimo pač volumnom 35 litrov, tukaj imate ta predmet, pa ta predmet, pa ta predmet, pa za vsega poznate njegov volumen, pa njegov vrednost. In zdaj vas zanima, kateri predmet je hoč, to se pravi, vas recimo pa zanima, koliko je tist vaš 35 litrski nahrbtnik lahko največ vredi. Ne? No, in
Nekdo vam je povedal, oziroma nekdo vam je dal v Pythonu napisano funkcijo, ki vam zračuna to, kar tukaj piše. Kako bi rešil tale moj konkretni primer? Za tele predmete, pa za ta nahrb nekje velik 35 litrov. Kaj nam naredi? Še enkrat. Imamo modul na hrbniku, v Pythonu. V tem modulu imamo tole funkcijo. Ja? Pa če vas to recimo pač mod, imamo pa še tukaj tele, tale moj v pa tele moje cre. Ne? Jaz sem pač mislil, kar kot globalne spremljivke, ampak ok, recimo. No, zdaj moraš pa, zdaj pa vi morate recimo, zdaj pa pišemo program in bomo naredili include, ne, import, malo ne mešam jezikov, no, recimo, da bi to bajal. Upor, nahrbnik, ne? No, in zdaj imamo tukaj volumni predmetov in imate tukaj konkretne podatke, ne, za tiskane predmete, potem imate vrednosti predmetov, ja. Potem imate pa velikost nahrbtnika in je v našem primeru 35. Ne? No. Zdaj pa, kako bi prišli do rezultata? Koliko je lahko tale moj 35-litrski predmet, 35-litrski nahrbtnik, največ vreden, če imam na razpolago tele predmete? Kako bom prišel do rešitve? Še enkrat. Tukaj sem naredil tole, v tem modulu imam tole funkcijo. Ja, poklicati imamo, ja. Kako? To se pravi, OPT, od česa? Prosim? Ja, RVB35, točno. Kaj bo pa tukaj? Kaj bo pa I? Ja, vsi predmeti, to se pravi le not vrednosti predmetov ali pa volumne predmetov, vse, vse mora biti isto, ne? Vse vrednosti bi tako, tako imeli eno tabelo z barjo, ne? Ja? In potem tukaj, ne, volumne so, tukaj volumne predmetov, pa vrednosti predmetov, ja? To se pravi, nas dejansko zanima OPT od N v z mojim predmetnim obcem. Tole bi pa radi dober. Ja? A je tako? No? Ampak zakaj smo morali tukaj tole funkcijo recimo pač vzeti? Ja, poglejte. Ne? To se pravi, ko gledamo, koliko tale, kako bi postavili tale OPT I RV, tega v tom skusu se pač vemo, to so podatke, ne. No, in sicer, rekli smo, da iti predmet lahko damo noter ali pa ne. In če ga damo noter, s kakšnim problemom se zdaj ukvarjamo potem? RV minus V, ja. To se pravi, bomo rabili tudi pri drugem, recimo pač volumno, in zaradi tega smo morali dati tudi tole kot parameter. Ne? To se pravi, OPT od V bo, če predmet vzamemo, bo kaj? Potem bo vreden C od I, ne? Iti predmet, ne?
To se pravi, njegova vrednost bo zagotovo C in D, ker smo ga dali noter. Kaj moramo še narediti? Zdaj smo tale predmet dali noter. In kaj moramo zdaj zraven vzeti? Optimalno rešitev, kjer imamo na voljo imena iz prvih imena ena predmetov, ampak nahrbtnik, ki ga popolnimo, je pa koliko ena? Rv minus v i, ne? Plus o pa t od i minus ena, rv minus dvojni v od i. Ja? To je možnost, da smo iti predmet vzeli. Kaj pa druga možnost? Da ga ne vzamemo. Kaj bomo pa potem dobili? Ima ne ena predmeta, imamo na voljo, ampak volumen je ostal tam kot je. In kaj bomo vzeli? In imamo tole, je zdaj tako imenala Gelmanova enačba. A je v redu? A je ustrezna? A je kaj manjka? No. Naprimer, da zakaj? Če ga ta predmet dam noter, če ga... Vse stvari recimo pač tema, ne? Če ga damo noter, ne, smo s tem volumen zmanjšali in nas pravzaprav čist nič ne zanima, koliko predmetov, mislim. Se ti moš kolje recimo pač razmišljati, ne? Smo zdaj imamo 35 litrov, zadnji predmet, ne, zdaj pogledam, tale predmet dam noter, in potem se dejansko recimo pač ukvarjam s tem preostankom teh predmetov, pa tistim prostorom v nahrbtniku, ki mi je recimo pač ostal. Koliko teh predmetov bom potem vzel v to optimalno rešitev? Nimam pojma, se bom v končni fazi me ne zanima. To mi pove, tako je tako tudi stane cele funkcije. Ja. Problem je s tem, ker je tale razpoložljiv volumen lahko v minus. Ampak temu se bomo izogniti. Lahko bi to naredili s tem, da bi naredili en stavek, pa bi recimo pa če rekel, če je tole negativno, potem to sploh ne upoštevamo. In avtomatsko vzamemo tole. Potem avtomatsko tega predmeta ne bomo vzeli. Lahko na ta način. Ampak bomo recimo pač videli, da se s tem niti ne treba ukvarjati. Zakaj ne? Ja, zaradi tega, ker teli enačbi še nekaj manjka. Kakšna pa je ta enačba, čist tehnično? Kakšna je? Kakšne so te vrste enačbe? OPT je definirana s čem? Z OPT. To se pravi rekurzivna je. No in kaj vam že? Vsa tri leta, ne samo pri računalništvu, ampak tudi pri matematiki, dopovedujejo kaj? Če imate rekurzivni postopek, kaj potrebujete? Za ustavitveni pogoje ali pa začetne pogoje. Smo tukaj to recimo pač manjka. No kaj bi bili pa tukaj smiselni začetni pogoji? Ja, oziroma lahko kar takole rečemo. O, pa ta od nič. Kaj bi pa to pomenilo? Da nimamo nobenega predmeta. O pa ta od nič in v in volumna je kol. Nič. Koliko je vreden nahrbtnik, katerega bomo imali na predmetov?
Ups. Če pač nimamo nobenega predmeta, vse na kakšen je nekaj, recimo še hrpnih, ne bo vredno se nič. No, ampak bomo dodali še nekaj zadev. In sicer bomo rekli, da je OPT od drugače, je pa OPT pri nič, pa pri V-ju, da je lahko tudi minus neskončno. Kdaj bomo vzeli nič? Kdaj bomo vzeli minus neskončno? To ste že prej povedali. Ne? Kaj moramo tukaj narediti? Ha? Kaj si prej rekel? Ma. Da ne sme biti negativen. Ne? A lahko mi preprečimo, da bi bili tukaj negativni? Dejansko takole, ne? Da rečemo, če je, pardon, bomo vzeli nek volumen, da nam bo mislil, da je tisti podatek. Takrat, kadar je ta nek volumen manjši kot nič, tole pa če je nek volumen večji ali pa enak nič. Ne? Kako si lahko to predstavljamo? Ne? Okay. Če imamo nahrbtnik, ne? Ki je konkreten, to se pravi, ima volumen nič ali pa nekaj pozitivno. Ne? In imamo nič predmetov, koliko vredni tist nahrbtnik? Nič. Ne? Nimamo kaj. No. Če imamo pa nahrbtnik, ki se je razsul, zaradi tega, ker ste mu hoteli noter stlačiti preveč, ne? To se pravi, če ste prišli v negativen volumen, ne? Ta zadeva je pa sama škoda, zaradi tega je vredna minus neskončno. Če se vam zdi to, preveč enostavno lahko rečete, tukaj pa tukaj ustavite pogoj. Če je to slučajno negativno, potem to kar to se pravi, imate, potem se te opcije sploh ne vzame, pa moramo obvezati tole, recimo. Ne? Torej, in temu skupaj rečemo Bellmanovo enačbo. To se pravi, G, in to, kar se nam označi z G, je vrednost optimalne rešitve s predmeti za temi, recimo, pač indeksi. Ne? In zdaj iščemo mi dejansko tole, zdaj pa kako bi postavili formula za tole, ne, smo pa recimo pač ugotovili, da predmet vzamemo ali pa ne, to se pravi moramo vzeti maksimum od teh dveh zadev. Ne? In potem potrebujemo celoten recimo pač predpis, ne? Pa rabimo še tele začetne recimo pač pogoje. Ne? In zdaj, kaj nam je ostalo? Ja, dejansko, ne, s pomočjo tele formule in teh začetnih recimo pač pogojev smo naredili svoj del posla. Zdaj pa treba samo to še implementirati. Ja? Ne? No, in zdaj pa, kako bi zdaj te zadeve implementirali? Prva ideja je seveda, enostavno naredimo rekurzijo. Ne? No, ampak, če mečkan recimo pač premislite, ne, to se pravi, naredimo tole. Ne? Nikaj. Ne? No, ampak in tem bomo dovolj rešili. Ne? Ampak seveda, kaj se bo zgodilo, če naredimo tole? Kakšen je tale naš algoritem? Če pravzaprav pogledate eksponenta, ne, je 2 na časovni sistem. Ne? Zakaj? Ja, recimo, dajmo pogledati tukaj drevo, recimo pač klical, ne? In tukaj recimo imate recimo pač primer, ne?
da eno in isto kličemo dvakrat, ne? Kar je seveda tipičen ukazatelj tega, da se problemi prepletajo in da določeno zadevo začnemo večkrat. Kako se temu lahko izognemo? Z memorizacijo načelo. Ne? To se pravi, memorizacija, kjer je ključ sta tele dva oba predmeta. No, ampak zadevo bomo naredili nekoliko, recimo pa žugač, in sicer gledali bomo tole, ki so funkcije, ne, kakšne so. In opazno, da so to odsekoma konstantne funkcije. Ne. Kje se pa ti skoki naredijo? Pri volumnih. Ne. To se pravi, v odvisnosti od velikosti predmetov. Ne. To se pravi, če predmete si mislite urejene po velikosti, ne, dokler nimate nahrbtnika, ki bi bil velik, vsaj to, kot je najmanjši predmet, koliko je njegova vrednost? Ja, nič, ne? Zaradi tega, ker ne morate predmeta noter dati, ne? Kako hitro imate nahrbtnik, ki je toliko velik, da prvi predmet gre, naslednji najmanjši pa? Ne? Koliko takrat vreden ta predmet, notavljico boš nahrbtnik? Je to, kot je vreden ta najmanjši predmet, ne? No, pri volumnu, ki je pa vsota velikosti najmanjših dveh predmetov, ne, imate pa že možnost kombinacije, ne, in pač vzamete najboljšo kombinacijo, ne, to se pravi, možno je, ne, pri te druge, recimo pač velikosti, se lahko recimo pač izkaže, da se vam splača vzeti prvi predmet ali pa drugi predmet. In to se dogaja, dokler ne prijemo do tretjega volumna, ali pa dokler ne prijemo do sote teh dveh. Nima smisla, ker glede na to, da nam je časa, recimo pa dvanko, no, v glavnem, vse tele funkcije so odsekoma konstantne. Ne? No in potem, če mečkem pomislimo, če hočemo odsekoma konstantno funkcijo predstaviti v računalniku, kaj potrebujemo? Kako bi lahko tole funkcijo si zapisali? Računanje. Kaj si moramo zapomniti, če želimo računati vrednost te funkcije? Kaj potrebujemo? Katero informacijo? Kakšna je odsekoma konstantna funkcija? Ne? Nekaj časa je konstantna, potem je konstantna, potem je konstantna. Ne? Kaj si treba zapomniti? Ja, oziroma, cel interval, mislim, da lahko ta recimo pač interval, ne? Pa ta recimo pač interval. Ne? In kaj rabimo za ta interval? Rabimo x, ne, pa y tudi, eto. Ampak, če pravzaprav pogledamo ta interval, pa ta interval, ne, ne potrebujemo tele in tele točke, tukaj pa tele in tele, ker se ena točka podvoji. To se pravi, dejansko rabimo samo tele točke, samo skoke. Ne? Samo te skoke si treba zapomniti, imamo celotno informacijo o tej odsekoma konstantni funkciji. No, in isto, kako zadevo zares potem recimo pa še radimo, je, da se dejansko gradimo tele funkcije, s tem, da se zapomnimo te skoke. Kako točno na to recimo pa še radimo, se boste pa ogledali na videoposnetku naslednji del. Ok. Thank you.